Za pestro literarno dogajanje na Mostovni je zadolžena Anja Mugarli. Ideja je prišla nenadoma, v bistvu iz tega pomanjkanja literarnega dogajanja v Novi Gorici na splošno. In ker so mi ponudili na Mostovni možnost, da organiziram te literarne večere, sem prišla na idejo, da bi pač tukaj dvakrat mesečno približno potekali tej literarni četrtki. Čitalnica Babel je povabila v goste že lepo število pesnikov mlajše generacije. Domačine Tomislava Vrečarja in Gigo Debreja, Davida Bandlja iz sosednje Gorice, Andreja Kralja iz Trsta, pisateljico Polono Glavan, pesnici Ano Pepelnik in Veroniko Dintinjan, na dan mladosti pa je svoja dela delil z njimi Juri Palk, novinar, publicist in pesnik. Juri je sicer rojen v Velikih Žabljah na Vipavskem, vendar že od študentskih let dela in prebiva v Italiji. Ker ustvarjaš v večinskem italijanskem okolju, imaš en drugačen odnos do jezika. Za vse druge, ki dol pišemo, je beseda še sveta, prav zres sveta, tako da ni igračkanja. Svojo poetsko pot je začel v študentskih letih. Prvo pesniško zbirko, ki jo je izdal leta 1986, je poimenoval Soba 150 kot homage študentskim letom v Trstu. Nehote pomislim na Ivana, se posmejem, na Jožeta se posmejem. Zaneslo nas je v času nekam na Okrember, tam jih je večina ostala. Nekaj se jih je dol zakotalilo, nobeden ostavni na mestu. In potem so večeri dolgi, dežjani od nikoder, burjeni, prijatelji tudi ne. To je življenje, ti rečem. To je življenje. Za tistih par copat, za liro, dve, to ti je življenje. Sledila je zbirka Nemir, leta 1994. Leta 1998 je prejel v Trstu nagrado Pablo Neruda za 10 pesmi iz njegove zbirke Nedorečenemu, ki je šla leto poprej. Kljub trditvam. Se pa prepričam, da če se v literaturi še da, to se pa prepričam gotov in s tem lahko zmohno do mesti, ampak jaz se prepričam, da se poezija v tujem jeziku ne da pisati. Dobre. Je leta 1999 izdal dvojezično antologijsko zbirko pesmi Kako je krhko, Come fragile. Leta 2003 pa večjezično zbirko Flan, Fiume, Reka. Izdal je tudi izbor radijskih oddaj z naslovom Očetovstvo malo drugače, ter se podpisal kot prevajalec zbirke furlanskega pesnika Celso Macorja Kdo bo pel za menoj. Juri Palk je urednik tednika Novi glas, ki izhaja v sosednji Gorici za Slovence v Italiji. Novinarsko delo mu žal ne dopušča dovolj časa, da bi se intenzivneje ukvarjal s poezijo. Sam sanjam, recimo ne vem, dokdaj bom še sanjal, če lahko to povem, ker leta prehajajo to, da bi imel malo več časa tudi za. Imam ene dva teksta, bi rad napisal, ne sa poezije. Imam zdaj že več kot 10 let, recimo knjih šla ena dobra zbirka. Imam napisane liste, tam bi moral to prečistiti. Ampak moram biti pa tudi pošten, da od besede živim, to je moje delo. Imam te otroke, nekaj treba tudi lonc dati, ne. In od poezije, da bi lahko v našem prostoru doživel, še mislim, da v Sloveniji, razen nekih redkih izjem, ki tako skoraj se od tega ne da živeti.